Pozdravljeni. Cepljenje postaja vse pomembnejša prioriteta za zaustavljanje epidemije. V Sloveniji imamo srečo, da se je razširil angleški sev, saj imajo trenutna cepiva nanj učinek. Med zaprtjem javnega življenja, ki se bo začelo jutri, bodo pristojne službe skušale cepiti čim več prebivalcev, da bomo lahko po tem 11-dnevnem obdobju življenje spet lahko nekoliko sprostili. Zdaj še vedno se kaže kot glavni problem pomankanje ali pa zelo omejene količine cepiva, ki so na voljo. Če gledamo dobave v Sloveniji za zadnje 3 mesece oziroma 4 mesece, to se pravi januar, februar, marec, vidimo, da nekako to število dobavljenih cepiv počasi narašča, vsak mesec jih je nekaj več. Predvidene dobave v aprilu, mogoče kar pokažemo tole, kako te številke izgledajo, 335 tisoč je skupna številka. Od tega recimo polovico ali pa dobro polovico Pfizer in slabo polovico AstraZeneca in še nekaj tudi Moderne. Kako je bilo do včeraj? Cepljenih s prvim odmerkom 11,4%, to se pravi skoraj 240 tisoč cepljenih oseb, cepljenih s drugim odmerkom 5,4%, 112 tisoč izvedenih cepljen oziroma vseh izvedenih cepljen 350 tisoč. Mi pričakujemo, da bomo ta teden nekako zaključili oziroma saj večina cepilnih centrov ne bi zaključila s temi starostno skupino 75 do 79 let in bo v tem tednu že tudi ta starostna skupina 70 do 74 let kar v določenem meri pocepljena. Tako v svetu kot na posameznih področjih, predvsem pa v Evropi, viden porast števila primerov. Kljub temu, da se nam krivulja obrača navzgor glede na število primerov, pa je s to modro obarvanostjo vidno, da med oskrbovanci domov starejših občanov ta delež ne narašča. Kar nam to kaže, da je to cepljenje, ki je bilo v domovih starejših občanov tako intenzivno izvedeno in v dokaj z dobro voljo in z dobrim odzivom, vendarle prineslo neke rezultate v smislu ali manjšega obolevanja ali pa če zbolijo, te osebe nimajo težkega poteka in ne umirajo zaradi COVID-19. V torek so v Sloveniji opravili 7206 PCR testov in potrdili 1558 okužb z novim koronavirusom. To je največ po 2. februarju. 7-dnevno povprečje potrjenih okužb na dan se je pospelo na 996, torej smo le 4 okužbe stran od razglasitve rdeče faze za celotno državo, kar novi lockdown efektivno je. V bolnišnicah se zdravi 500 covidnih bolnikov, od tega 111 na enotah intenzivne terapije. V torek je žal umrlo 7 bolnikov s COVID-19. Delež pozitivnih testov je bil 21,6%, kar je za 1,6% točke več kot v ponedeljek. Sicer pa so v torek potrdili 478 okužb več kot v ponedeljek. V torek je umrlo 8 covidnih bolnikov manj kot v ponedeljek. V bolnišnicah se jih zdravi 15 manj in 6 več na intenzivni negi. Iz bolnišnic so v torek odpustili 66 covidnih bolnikov, enega več kot dan prej. 7-dnevno povprečje se je povečalo za 39 v primerjavi z dnevom prej. Kot smo že poročali, je predsednik državnega zbora včeraj obdržal svoj stolček. Podprl ga ni nihče, proti njemu pa je glasovalo 45 poslancev. Tako je zmanjkal glas za njegovo razrešitev, poslanca manjšin sta oddala neveljavni glasovnici. Koalicija je že napovedala drugi poizkus, opozicija želi predčasne volitve. Poslanske skupine SDS, NSI in SMC so v parlament vložile zahtevo po razrešitvi predsednika državnega zbora Igorja Zorčiča. Na glasovanju, pred katerim je vsa opozicija sejo obstruirala, se je izkazalo, da je za razrešitev Zorčiča glasovalo 45 poslancev, 2 glasovnici sta bili neveljavni. Zorčič je tako zmagoslavno nagovoril novinarje in dejal, da v času epidemije ne gre zamenjevati vodstva državnega zbora. Poglejte, veseli me, da smo priča takšnemu rezultatu, torej da je na koncu prevladal nek razum, da v teh
časih ne gre spreminjati vodstva tako pomembne ustanove, kot je državni zbor. V razvitih demokracijah bi sicer politik, ki je izstopil iz koalicije, odstop ponudil sam. A Zorčič je očitno računal na popolno podporo opozicije, ki ga je celo leto grobo napadala. V parlamentarnih demokracijah sicer ni praksa, da bi predsednik državnega zbora prihajal iz vrst opozicije, a Zorčiča tudi to ne moti. Očitno je želel postati svetovni unikum. Poglejte, jaz se s tem, kar ste glihkar povedal, ne morem strinjati. V veliko parlamentih po svetu je vodenje parlamenta poverjeno osebam, ki niso vezane na mandat. Torej, predsedniki parlamentov, spikeri, imajo tu drugačno vlogo oziroma drugačen mandat kot preostali poslanci, prav zato, da ostanejo v razmerju ne samo med koalicijo in opozicijo, ampak tudi v razmerju do vlade neodvisni. Zorčič s tem posredno priznava, da je bil v preteklosti, ko je bil del koalicije, očitno odvisen od vlade, kar ga v preteklem letu ni motilo. Opozicija je glasovanje razumela kot pot na predčasne volitve. V SD, LMŠ, Levici in SAB menijo, da je treba iti na predčasne volitve takoj. Zorčič se očitno s tem ne strinja, saj meni, da vlada lahko normalno nadaljuje z delom. Po drugi strani pa, ko se omenja predčasne volitve, dejstvo je, to lahko pogledamo sejo, ki se je danes iztekla, vlada pri svojih zakonskih predlogih še vedno uspešno dobiva potrebno večino. Koalicija je imela zagotovljenih 46 glasov. Očitno pa so bili ti glasovi tudi iz vrst levih strank. Takoj, ko so te ugotovile, da niti v lastnih vrstah nimajo polne podpore, so izvedle salto mortale in kljub svojim preteklim besedam odkorakale iz dvorane. Vsi se namreč še dobro spomnimo besed Maše Kociper, Janje Sluga in Marka Koprivca pri glasovanju o nezaupnici premijeju, ko so govorili, da je neustavno, če poslanec ne dvigne glasovnice. Ko jim je tekla voda v grlo, so brez pomisleka ubrali isto taktiko, kljub temu, da je vodja poslanske skupine SD Matjaž Han še pred sejo zatrjeval, da bodo prevzeli glasovnice. So torej dvolični lažnivci. Ja, lejte, napovedali smo 46 glasov in dejstvo je, da se je tako imenovana opozicija tega ustrašila in zato svoje poslance omakala. Se pravi, da ne zaupajo svojim poslancem, ker dogovor je bil pač tak, da smo mi to lahko preštevali, to bojo morali sami ugotoviti, s tem razlogom tudi ta zadeva v tem prvem poskusu ni uspela, kar ne pomeni, da ne bomo poskusili še enkrat. Vodja poslanske skupine SDS Daniel Krivec pa glasovanje ne vidi kot nekaj strašnega. Vlada ima pri zakonskih predlogih še vedno večino in lahko normalno dela. Opozicija ima premalo glasov, da bi lahko kakorkoli vplivala na menjavo vlade ali na padec kateregakoli vladnega zakona. Koalicija se je sedaj dokončno konsolidirala, naslednje korake bodo premislili in obelodanili, ko bo odločitev dozorela. Ja, zdaj se moramo pač usesti in pripraviti naslednji scenarij. Sej nobena stvar ne gre od danes do jutri, pač prvi poskus ni bil uspešen in gremo naprej. Ne nazadnje, tudi gospod Zorčič, ko je bil z glasovanje, dobil samo 48 glasov takrat, tako da ne gre za neke velike številke. V koaliciji so pričakovali Zorčičev odstop, ki se ni zgodil. Predsednik se je očitno odločil, da bo skušal na vse kriplje se držati stolčka. Videli ste, da tudi Zorčiču nismo očitali nobenega, bi rekel, slabega dela ali karkoli, kar bi bilo povezano z njegovim delovanjem kot predsednik državnega zbora. Gre za neko politično higieno, da pač nekdo v opoziciji običajno ne vodi državnega zbora, to nikjer v Evropi niti na svetu verjetno ne funkcionira in ne more na dolgi rok funkcionirati in pričakovali smo, da bo verjetno ob zaključku svojega govora mogoče odstopu, tega ni naredil in pač moramo ponoviti vajo. Opozicija, ki je požrla svoje besede pred glasovanjem, je sedaj navdušena nad idejo, da ni potrebno, da je predsednik državnega zbora iz koalicije. Če to drži, lahko koalicija mirno razreši tudi Tino Heferle, ki mesto podpredsednice zaseda kot opozicijska poslanka. Včeraj so poslanci Levice podali toliko neumnih predlogov, ki jih sami niso nikdar prakticirali, da lahko škodijo le njim. Trenutno se omenja rezervni scenarij odstopa Zdravka Počivavška z mesta ministra, kar koaliciji zagotovi udobnih 46 glasov v parlamentu, socialni demokrati pa izgubijo poslanca. Predčasne volitve pa zaenkrat ostajajo mokre sanje levičarjev, ki si bolestno želijo nazaj na oblast.
Po včerajšnjem glasovanju v državnem zboru je predsednik SMC Zdravko Počivalšek napovedal sklic izvršnega odbora stranke. Na predvečer lockdowna sta gospodarstvo in Slovenija v ranljivem položaju. Ta negotova situacija terja premišljene poteze, je zapisal na Twitterju. Napovedal je, da bodo na odboru razpravljali o možnih scenarijih in odločili, kako naprej. Svet SMC se je nazadnje sestal minuli četrtek, dan pozneje pa so se poslanci Janja Sluga, Igor Zorčič in Branislav Rajić odločili, da svojo politično pot nadaljujejo v opoziciji. Počivalšek je po odločitvi poslancev ocenil, da je na dolgi rok pomembnejše to, da v zapletenih mesecih, ki so pred nami, celotna ekipa vesla v isto smer. V petek je dodal, da so se razmerja v poslanski skupini in parlamentu razčistila, zato bo laže nadaljevati z delom. Mnogi pa že ugibajo, ali sklic izvršnega odbora pomeni, da se Počivalšek vrača v državni zbor, kjer bi bil 46. glas trenutne vladne koalicije. Zunani minister Anže Logar je danes na uradnem obisku gostil namestnika predsednika vlade Severne Makedonije zadolženega za evropska vprašanja Nikolo Dimitrova. Osrednji temi pogovorov sta bili približevanje Severne Makedonije Evropske unije in razmere v regiji. Kot so sporočili iz zunanjega ministrstva, je namen obiska, ki predstavlja nadaljevanje rednega in intenzivnega političnega dialoga med državama, pregled dosedanjega dvostranskega sodelovanja, predvsem na področju evropskih zadev in razvojnega sodelovanja ter možnosti za njegovo nadaljno poglobitev. Današnji pogovor sva glavnom opravila z predstavitvijo prioritet slovenskega predsedstva in pregledom reformnih postopkov v Republiki Severni Makedoniji. Lahko rečem, da je bil dosežen pomemben napredek, in izrazil sem ponovno podporo, tako kot vsakič do sedaj, za začetek medvladne konference, ki bo uradno otvorila pogajanje za članstvo v Evropski uniji. V okviru prioritet slovenskega predsedstva posebej izpostavljam neformalni vrh po državah Zahodnega Balkana, kjer bo slovensko predsedstvo na najvišji ravni opravilo strateško razpravo o prioritetah Evropske unije, pa tudi o skupnih priložnostih in izzivih držav Zahodnega Balkana in regije kot celote. Dodatni forum v času slovenskega predsedovanja bo tudi konferenca o prihodnosti Evrope. Tu opozarjam na posebno distinkcijo v imenu te konference, namreč gre za konferenco o prihodnosti Evrope, ne Evropske unije, kar pomeni nek širši pojem. Od ostalih prioritet sem poudaril pomen predstavljanja tako imenovane zdravstvene unije in pa kibernetskega upravljanja, torej kibernetske varnosti, ki bosta dve nosilni temi slovenskega predsedstva in tudi obravnavani na uradnih vrhih zasedanjev predsednikov vlad in držav članic v času slovenskega predsedstva. Ministra sem ob tem tudi povprašal o na nek način pričakovanjih regije in pa tudi Republike Severno Makedonije glede pogajalskega procesa in na nek način vzvodov za pospešitev reform v regiji. Minister pa mi je tudi predstavil reformni proces v Republiki Severno Makedonije. Stopnja brezposelnosti v Sloveniji februar je dosegla 4,9%, kar je zgolj 0,7 odstotne točke več kot februarja lani, ko še ni bilo epidemije in je vlado vodil Marjan Šarec. Brezposelnost pa je v februarju letos znašala 0,2 odstotne točke manj kot januarja letos. Med prebivalci Slovenije, starimi med 15 in 74 let, je bilo februarja letos 51 tisoč brezposelnih, od tega 48 odstotkov moških in 52 odstotkov žensk. Podatki kažejo, da je vlada s protikoronskimi ukrepi uspela preprečiti najhujše, torej veliko brezposelnost, ko se je spominjamo iz leta 2009, ko je v svetu vladala finančna kriza, nam pa socialni demokrati. Kot že rečeno, v mesecu februarju beležimo višjo zaposlenost, kar pomeni, da se slovensko gospodarstvo počasi postavlja na noge. Tudi mednarodne institucije nam priznavajo uspešnost nad področju trga dela med epidemijo, saj je zaposlitve obdržalo okoli 200 tisoč ljudi, ki bi jih brez ukrepov izgubili.
Poglejmo še vreme. Danes bo pretežno jasno, najvišje dnevne temperature bodo od 20 do 25. Jutri bo delno jasno, z občasno zmerno oblačnostjo, spet bo toplo, sledi vremenska napoved. Danes bo pretežno jasno, najvišje dnevne temperature bodo od 20 do 25 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno z občasno zmerno oblačnostjo. Najnižje jutranje temperature bodo od 1 do 7, najvišje dnevne od 21 do 25 stopinj Celzija. Nad večjim delom Evrope je območje visokega zračnega tlaka. V višinah k nam od severovzhoda doteka topel in suh zrak. Hvala za pozornost, drage gledalke, spoštovani gledalci. Z vami smo spet ob 17. uri. Do takrat lep pozdrav.